Kriza je najbolj prizadela tiste, ki so že prej živeli na robu obupa in število prosilcev se močno viša. Poleg rednih prejemnikov pomoči se na Karitas vse več obračajo družine oziroma posamezniki v stiski ob izgubi zaposlitve. Veliko je tudi takšnih, ki za malo presežajo cenzor za uveljavljanje socialnih transferov in ob plači prejemajo pomoč. V prvih 5 mesecih je pomoč poiskalo skoraj 4000 ljudi. Zdali smo skoraj 240 000 evrov. Opažamo, da je veliko rednih, novih ali prosilcev za pomoč, ki so se oglasili po nekaj letih. Poleg materialne stiske opažajo porast psihosocialnih težav. V zadnjem letu se pojavlja tudi veliko novih prošenj, predvsem za materialno in tudi pomoč pri pogovoru. Obiskali smo skladišče Karitasa na Ljubljanski ulici in preverili, kakšno je stanje in kako poteka proces prevzema stvari. Začnemo to sortirati, ne? Recimo ta vrečka se vzame ven, se pogleda, ne? Vidite, to so stvari, ki pridejo v poštev in to se da potem na ta rdeči vozek in to odpeljemo gor v skladišče. Ne? Nekatera oblačila so primorani zavreči, druge, ki so potrebne manjših popravil, popravijo sami. Žal so velikokrat precej razočarani nad stvarmi, ki jih dobijo. Pač ne vem, no, eni se tega zavedajo, da oni tega ne bi nosili, pa tudi sem ne prinesejo. Ne? Eni pa prinesejo vse, zato pač moramo vse sortirati. Ne? Tako da včasih ogromno stvari dobimo, pa gre večji del vse v smeti, ko pa sem na police. Ne? Dobili so tudi že oblačila s človeškimi izločki, sicer pa so stanje v skladišču zadovoljni. Mariborčani pa okoličani delajo non-stop neke čistke pa čistijo. Največji primanjkljaj beležijo pri brisačah, posteninah in oblačilih za moške večjih velikosti. Mar se kdo pride iz ceste, ne? Pa tu potrnka pa prosi, da nima kaj za obleč, ne, pa zdaj se bo recimo začele počitnice pa šola v naravi, ne, to imamo tudi ogromno prosilcev, ne, tako da vedno tudi za vse nimamo, ne. Kriza je najbolj prizadela tiste, ki so že prej živeli na robu obupa. Vedno lahko ljudi oblečemo, jim lahko pomagamo, imamo pa res stvari kvalitetne in lepe in čiste in tudi zašite. Pač na mest... V letošnjem letu so oddali 320 paketov. Med drugim skrbijo tudi za brezdomce, v pomoč priskočijo tudi mariborskim zaporom in oddelko za psihiatrijo.